Na Gospodarski zbornici Slovenije je 22. decembra 2014 potekalo prvo srečanje Slovencev, ki študirajo ali raziskujejo v tujini, s predstavniki GZS, Združenja kemijske industrije. Njihov namen je zasnovati mrežo ter vzpostaviti tesnejše in dolgoročno sodelovanje med slovenskimi raziskovalci in njihovimi tujimi univerzami na eni strani ter domačimi partnerji v gospodarstvu in visokem šolstvu na drugi. Moje ime je Luka Banovič, prihajam iz Maribora, študiram akustični inženiring v Southamptonu v Veliki Britaniji. Jaz sem konec srednje šole vedel, da se želim ukvarjati s hrupom, zvokom, vibracijami, to me je nekako veselilo in sem začel iskati, kje se to sploh da delati. In Southampton je edin kraj v Evropi, kjer se to da delati dodiplomsko. In tam sem pristal. Podiplomsko se še da delati na katerih drugih inštitucijah v Kopenhagnu, v Štokholmu, v Parizu. Še obstajajo, ampak do diplomske smeri pa samo tam, kjer sem jaz. V Veliki Britaniji se mi zdi tudi veliko krat v primeru Slovenijo mnogo bolj praktično naravnan in nekako teži k temu, da naredijo, da ljudje, ki pridejo z faksa, so zaposljivi oziroma imajo neke izkušnje, vejo, kak stvar zgleda v resnici. Medtem ko v Sloveniji se mi zdi stvar dosti bolj izolirana in imajo marsikdoma težave, ko pride iz faksa najti službo, ravno zaradi tega, ker še nima dejansko nobenega vpogleda v to, kako pa dejansko stvar zgleda v industriji. To se mi zdi ena večjih razlik. Bi se vrnil v Slovenijo po končanem študiju? Absolutno, jaz sem en tistih, ki bi se zelo rad vrnil v Slovenijo, ker mi je tukaj všeč podnebje, prijatelji, hrana in ostale zadeve. Ampak nekako se mi zdi, da je velik faktor pri tem seveda najti službo. In v Sloveniji še ni ustaljena neka učinkovita praksa, kako to doseči. In trudimo se s tem dogodkom danes povezati, namesto ne samo, da zavežemo slovenske študente v tujini nazaj na državo Slovenijo, ampak tudi povezati slovenske študente in raziskovalce v tujini z državo, ker se mi zdi, da lahko imamo dolgoročno vsi več od tega. Ja, jaz sem Anja Soklič z Bleda in sem dodiplomski študij opravila v Novi Gorici na Fakulteti za znanosti v okolju. Tam sem diplomirala iz nanomaterialov, predvsem polprevodnika titanovega dioksida kot samočistilnih slojev. No, potem sem pa po diplome šla za eno leto v Francijo, kjer sem se učila francoščine in sem se v enem letu naučila tekoče govoriti. In tam sem jaz videla, kako je fajn, če greš enkrat malo tudi ven iz Slovenije, ne pa da z doma zapečijo, tako rečen. In kaj enkrat tudi spoznaš toliko veliko ljudi iz celega sveta, mi je bilo kar malo težko pomisliti, da bom pa zdaj morala nazaj v Slovenijo pa tam biti. No in potem sem začela malo iskati, kaj pa če bi magisterij naredila, kje druge in sem iskala kaj v Avstriji in pa Nemčiji na podlagi obnovljivih virov energije ali pa te tehnologije in sem po naključju najdla v Beljaku, kar je čist bliz Bleda, bioniko oziroma biomimetiko v energijskih sistemih. Tako da sem zdaj tam oktobra diplomirala, mednarodno študij in mi je bil zelo všeč. Zdaj pa pač iščem službo in zato sem danes tudi tukaj, da vidim, kakšne so kaj možnosti v Sloveniji. Če ne druga, imam pa namen mogoče to rešiti tako, da odprem v Sloveniji svoje podjetje in delam v Avstriji na raznih teh inštitutih par let, da si dobim malo delovnih izkušenj in potem to prenesem v Slovenijo. Moj načrt je pa tudi, da bi to bioniko tudi prinesla v Slovenijo, zato ker je nekako še ne poznamo. Ja, jaz sem Klemen Perko, po izobrazbi sem prevajalec, tako da v tujino me je potegnil predvsem zato, ker se že ves čas izobražujem že od pač fakultete naprej, pa tudi malo kasneje sem se zanimal za evropske politike in evropske teme, tako da ko se je odprla možnost za prijavo na razpis, ko so iskali nove prevajalce pri Evropski komisiji, sem se seveda prijavil, imel srečo, da sem opravil vse teste in ja, tako, zdaj že 3 leta živim v Luksemburgu in delam za generalni direktorat za prevajanje pri Evropski komisiji. Se bi rad vrnil? Ja, vleče me nazaj predvsem iz sentimentalnih razlogov, sicer pa mi delovno okolje tam kar precej odgovarja, tako da kratkoročno ne načrtujem vrnitve. Mogoče nekje dolgoročno bi bilo pa, mislim, se ne bi branil. S kolegico sva prišla, delava na javnem skladu za razvoj kadrov in štipendije. Ona dela na področju štipendije, jaz pa na področju povezovanja slovenskega gospodarstva. Prišla sva pa zaradi tega, ker naju je ta inicijativa zelo pozitivno presenetla. Menimo, v bistvu delujemo študenti, ki študirajo v tujini in veliko krat je pri teh
posameznikih, ki so nadpovprečni na svojem področju, tudi v svetovnem pogledu, merilo zelo visoko kompetentni, da jim je težko najti pot nazaj. In današnji dogodek je ravno tak, da v bistvu spodbuja neko povezovanje, izdelavo nekega, kako bi rekel, imenika posameznikov iz področja kemijske industrije. Moram pa pohvaliti tudi to združenje, se pravi kemijske industrije, s katerim smo že predhodno sodelovali v precej uspešnem kompetenčnem centru za kemijske industrije, da imajo zelo dobre iniciative. No? In zaradi tega sem tudi jaz osebno prišel v bistvu podpreti pa poslušati o tem, kaj se bo danes dogajalo.